Živjo! Živjo! Imen prečudovit pozdrav iz Štajerske. Res je. Tokrat pa v moji družbi Barbara Gračnar. Štajerka. Je bila še nedolgo nazaj žerjav. Ja, res je. Ampak jaz sem še vedno Barbara. Barbara Donačka. Aha. Mar si kdo me tudi s tem, bom reka, mi da priimek Donačka, ampak ni to moj priimek. Se sami skupine Donačka. Tako, skupina Donačka in če ne drugovas, ker je to taka super oddaja, ne, ko se potepaš po raznih hribih. Donačka je tudi hrib, ki se spenja na drugacem. Tam, kjer ti učiš. Tako. Tukaj smo mi dve parkirali, nismo ja. Sploh še povedali, kam greva. Kam greva. Ja, sicer ni to moj, bom rekla, moj kraj, da bi zelo dobro poznala. Ampak ti si to predlagala? Jaz sem predlagala to, ja. Zato ker na Donački ste že bili, ne? Ja. Na Boču ste že bili, jaz sem Rogač Slatinčanka iz Rogaške Slatine. Okay. Delam v Rogacu, ne, v osnovni šoli, tam sem spenja Donačka, ne, to ne smemo pozabiti. Danes gremo pa na Resevno. To pa je tak lep hrib, ki se vzpenja nad Šentjurjem. Šentjur sem si pa izbrala zato, ker sem tudi eno leto tukaj živela pri mojem zdaj že možu. Ne? Ja. Doma on je Šentjurčan in me tudi več kot enkrat me sicer ni peljal gor, ampak recimo, da se še spomnim poti. Ja, se je tak res en lep hrib, recimo, kaj ne vem, pol urce, 45 minut. Kaj dajo gledalci v GPS, da jih pripele do izhodišča? Kaj osnovna šola, kako se imenuje? Po moje, da ja, osnovna šola Hruševec. Hruševec. Ja. Če pa hočete malo manj hoditi, se pa zapeljte še malo gor v hrib in parkirate tam, kjer se da. To smo vas zdaj, mi da smo tu, je še pa ena druga pot, ki te verjetno kar gor do doma pripelje. Tudi lahko z avtom. Zdaj imamo eno možnost na dom na Resevno po strmi poti, ja. Ampak danes so listi, veste, kak gladki, ne gremo gor. Tako da oporiti se ne bi pričale, zato smo kle srečali enega ful prijaznega planinca in je svetoval, da ne greva še malo po cesti in da bo pol več sonca. Tak da, sonček pa je, no, ja. Pa bi rad, da to pokazali. Pa malo manj strma pot. Ja. Ti si bila včasih pa zelo planinka, preden si postala mati bih otrok. Ja, res, le, ne. Ne zelo planinka, pa res, da smo več hodili, imeli smo tudi več časa zase, ne? Ja. Pa normalno, če sem, recimo, če delam v skupini, ki ima ime po gori, ne, ja. Donačka, veš, da smo mogli iti na Donačko večkrat na leto. Nih se o teh pozdravih pogovarjava. Ja. Tukaj, kaj prišel en mim, sem se rekla, živjo, ne, on pa zdravo. Na Štajerskem je zdravo, ne? Zdravo, ali pa tudi, ker dober dan, ali pa bok. No, bok je že pa tam pri nas bolj, ko mejim na Hrvaško. Odkar te jaz spremljam, ne? Ja. Ne pa ti ful spominjaš na Sneguljčico. Da ti zdaj razložim. Pa zakaj? Take dolge črne lase si imela vedno. Zanimaš no več? Nimam več tak temnih. Modre oči, imela si tako tako svetlo pot in sem tako vedno, ko sem te videla, sem rekla, wow, kakšna lepotica. Ja, hvala, da je nekaj, no zdaj še mi bo nerodno. Ja, pa kar je res, ne? Ja, hvala. A ti noben še ni tega rekel? Za Sneguljčico še res ne, no. Tako da bom razmislila zdaj, ko pride februarja za pusta. Tako če oblečem Sneguljčico. Sam rej. Se mi zdi pa tako, da je bila vaša, oziroma je še vedno, vaša narodna zabavna skupina Donačka. Zanimiva glih zaradi tega, ker si ti igrala na violino. To je bil res en tako tak dodaten bonus. Zdaj si se rekla, da poudarek daješ na izvajanje glasbe skupaj z možem, a ne? Ampak občasno pa še zdaj v Donački igraš. Ja, zdaj, ko me marsikdo me sprašuje, pa kaj zdaj Donačka še ali ne, ja. Bo ali ne bo. Jaz bom rekla, da smo v enem takem obdobju, naša skupina še obstaja, gremo na željo še odigrati, tudi kako presenečenje, gasilsko veselico. Trenutno smo pa v enem takem mirovanju. Glede na to pa, da zdaj nastopaš s svojim možem Andrejem, duo Harmolina. Harmolina, ja. Wow, se pravi harmonika pa violina. Bravo, točno. A veš,
tudi tu ne morem iz svoje poklicne deformacije, da sem učiteljica, ne? Ja. In da nekako izobražujemo na ta način, da smo združila harmoniko in violino. Ja? Harmonika vsi vemo, da je glasbilo s tipkami, violina pa godalo in nekako je nastala iz tega besedica harmolina. Ja? Še vedno je sonce. Lepo je, ne? Čak, a ni smela ti? A smela to kapo v pesmi Snežna kepa? Ne. Ne. Je bila pa zelo podobna in veš, zato sem si jo pa danes izbrala, pa mislim, da sem tudi tole bundico imela. Ja, pa... kak je lepa pesem. In se reka bom, ker smo ravno v mesecu decembru, ne? Jaz upam, da bo kaj snega. Ja. Lehčak je to, ja zdaj... Kaže. 2012. leta smo mi posneli spot za Snežni kep. Ja, se smo se odpeljali na Areh, tam je bilo ogromno snega in snemali video spot pri -10 stopinjah. V tisti bogi poloverčku, tudi ne vem, no, kako smo to prestali, ampak se veš, za lepoto in za video spot vse potrpiš. Ja, mislim, ti drgač tako... Če pogledaš spote, se res mačka. Ja, hvala. Ta pravi kavboj. Oh, tja, ta je pa dal vetra, ne? Ja. Za vse. Pa, mislim, ja. Da te tudi, a te ni, če kdo te že oblačil? Ponavadno smo da te tako prijete, da bistvo, ti podarili poščeno uro. Ta, ja, o, si šla v detajle. Ja, ja. Hecam se. Jaz sem, bom rekla, sem sodelovala tistih letih, ko smo bili z Donačko tok res veliko v medijih in rekla bolj na očeh, ne, javnosti, je zame šivala Barbara Plavec Brodnjak. Wow. Jaz sem tako zadovoljna z njenimi kreacijami, še vedno je vse shranjeno v omari, še tudi gor dobim, no. Aha. Mogoče kaj izpred 15 let nazaj ne več, okay. Ampak recimo teta zadnja od pravega kavboja sem še bi so pred kratkim nastopala v tej oblekci na televiziji. Wow. Ampak, veš, ponavljati moške vprašam, ja. Koliko so kaj ponudb dobivali nespodobnih, koliko si jih pa ti v tistih časih? Uf, kaj pa vem, nisem štela. A veš, bilo toliko veliko. Nisem štela, ampak jaz sem bila vedno toliko, mogoče celo preveč na teh o mrežih, ker sem bila toliko, če mi je kdo, bom rekla, pa nikoli nespodobno povabilo. Ampak so bili ti moji obživalci tako srčni in meni je bilo tako hudo, ker nisem mogla vsem odpisati. A jo, da bi, ne vem, kako si, ne vem, jutre pa nastopate, vas lahko pridem poslušati, a mi boste prinesli kak CD, a pa majčko, a pa neke, a te lahko povabim na pijačo in vse veš tega. A si napisala, ja. No, ja. Ojoj. Ne bi te užaljena, ne? Ja. Ampak ti bo ti tako na vides, preden recimo te tako spoznaš, a ne? Recimo, če ne bi tako te slišal govoriti, bi rekel, to je neka taka mila ženska, tako pri Tani Žagaro, taka punčka sta, pa odpre ta usta, ne, pa ta štajerski, už ti mene. Boš ti mene, ne? Ja, ja. A veš, da sem prav zadnjič, sma se z mojim doma to pogovarjala, jaz sem bila nekoč bolj tiha, no? Res? Sicer že od samega začetka živahna deklica, koliko mi znata tudi oče in mama povedati, da tudi v vrtcu, to sem si kar tam poštimala, že vse svoje sošolce. Sem bila en tak komandos. A si bila? Ja. Ampak, pa potem v osnovni šoli, no. Sicer pa, ko pride puberteta, se mi zdi, da se vsi majčke namaknemo, no, nam je malo nerodno, ne. Aha. Obdobje fakultete pa mi je prineslo spet neka, bom rekla, nova spoznanja, nove ljudi in ravno v tistem času, ko smo šli študirati v Maribor, se je zgodila Donačka, no. Glede na to, da je veseli december, pa si vsi dajemo neke novoletne za obljube pa cilje za prihodnje leto, a si si ti tudi kaj tazga zadala oziroma kaj si si zadala? Ja, zdaj le razmišljam že kar nekaj časa od tega, 5 let bo že počasi od tega, ker sem prvič rodila in od takrat naprej res nisem stopila več na smuči. Pa grem rada, nisem zdaj vrhunska smučarka, ampak se lepo peljem, tak čist kulturno za mene v redu. Teda recimo, da imam to eno željo, da bi v letu 2024 mogoče majčkem šla smučati.
nekih drugih posebnih za obljub še trenutno nisem razmišljala. Pot na Resevno je ja, super, sončna. Aj, niso smo še povedali, hodili bova pa tam kaj 40 minut. Recimo, ja. Tu, pa tu nekje. Je pa taka posebna nagrada. Ne samo dom, ki je odprt žal samo od srede do nedelje, danes je ponedeljek in je zaprt. Ja. Ampak na vrh je tudi ful lep razgledan stolp. Stolp, ja. Kaj bi pa rekla, da je tvoje najlepše darilo, ki si ga dobila kadarkoli v življenju? Kaj pa vem, jaz nisem toliko na nekih materialne dobrine. Jaz se pač razveselim, če mi nekdo darilo prinese iz srca. Če je že to tudi ena dišeča svečka, ker imam to zelo rada, no. Kakšna dobra knjiga, sploh na kake take, bom rekla, kuharske tematike, ker zdaj le v zadnjih letih, ko sem mamica, pa ko imamo res svojo gospodinstvo, pa to bom rekla, da se res otroke da na en tak super način zaposliti, če jim dovoliš, da v kuhinji ustvarjajo s tabo, ali testo mesijo, ali pa tudi, da že kaj odreže, ne, se pač ne daš tako ostrega noža, sem, da so zraven in pomagajo. Ne vpraša, kakšna je kuhinja, potem ne, da imam še trikrat več dela, kot bi sicer imela. Mene kuhanje v zadnjih letih, bom rekla, kar sprošča. Sam način življenja, sama veš, je zelo stresen, delam v osnovni šoli, z ogromno število otrok, poučujem tudi zbore in imam recimo naenkrat po 50 otrok v razredu. Ja, niso sploh povedali, ti učiš glasbo, ne? Ja, glasbo pa razredni pouk na osnovni šoli Rogatec, mi smo ena taka, bom rekla, relativno majhna šola, ne, primerjavi z ostalimi v
Soje zdijo kar precej drage. Ja, pa se mi zdi za tistih par ur, čeprav je to res pač enkrat v življenju, vseeno preveč stran vrženega denarja. Kaj in sem si kupila, bom rekla, tako čisto poprečno belo večerno obleko v enem butiku. In ki sem imela v njej zelo fajn. Ja, ampak se dejansko gledala kot poročna, verjetno tako. Cena pa ni bila poročna. Cena pa ni bila poročna, ne. A, pametna. Driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide. Tele zadnje stopnice so pa najbolj strme. Ja, ampak je fajn. So na vrhu. Na vrh sveta se skupaj posneva. Na luno od tam skočiva. Wow, te pa baš komad. Ja, tam je pa kar... Zelo, zelo, zelo pri srcu. En ljubši. Ja, res. Lej, to kakšen razgled. Krasno. Malo pihlja. Ampak drugače pa december, ha? Wow. Pa tak lep razgled. Tu pa tam. A pokaževa zdaj še panoramo. Deva. Tamle se vidi Kum, ne? Smo nekaj dol na Dolenjsko, ne? Je pa tam Novo Donačka. Mest. Pa tamle Donačka, pa Bor. Pa Maribor, tam. Tam ja, tamle. Pa Šentjur. Ja, dol spodaj. Pa že Rogla, ne? Ja, Celje spodaj. Ja, Celje. In Ljubljana in Kamniško-Savinjske. Ja. Tako da cela Slovenija na dlani. Danes imamo pa res odlično vreme. Tam se pa vidijo Kamniško-Savinjske in pa Celje. No, kot ena zanimivost, zdaj mi dve ste te smeri vidimo Donačko z enim vrhom, ne, z eno špičko. Z ne druge smeri ima dva vrhova, ta tretja pa tri. Zato pravijo, da na Donačko lahko greš po... Na prvi, drugi ali tretji vrh, ne? Aha. In na nek način naši, pač tisti, ki tam živijo, to rečejo, da Donačka po sami obliki kot nek štajerskih Triglav, čeprav spet drugi govorijo pa, da bi ne bil bočno. Ampak ja, se to, kaj po to obliki pora? Je bližje potem Donačka, ker je z ene smeri ima res v obliku treh vrhov. Ja. Se pravi, stolp je tukaj. Tako, zdaj gremo še na dom, ne? Dom je pa takoj tukaj zraven. Tako. Ki je žal zaport. Žal danes, ja, veš, če sva se vez zaradi mene, si si mogla ponedeljek zbrati, ne? Ja, ampak se v redu. Bova šli pa magar na poti proti Ljubljani ja. V Celje. Ja, bova, evo. Je lep, ne? Velik. Še v ponedeljk je tukaj veliko ljudi. Eni še s kolesom gor. Jaz se prav, jaz ne bi. Ne. Ne vem, no. Sam, lahko bi pa, če bi bila asfaltirana cesta, prišla z rolerji.
po hribu, kaj pa vem, po hribu raje ne. Ja. Po ravnem pa ni problem. Če si kar vozičkala pa rolala. Ja, to je bilo pa ves fajn, ne? Prijetno s koristnim. Ja, pa si ja, hitro zgubila vse nosečniške kilograme. Ja, bom reka, moram potrkati, nisem imela ne prvič, ne drugič nekih posebnih težav. V bistvu se tudi nisem nekak obremenjevala s tem. Je pa res, da ker sem oba skoraj do enega leta dojila, mi je res pomagalo mentu, pač to tako izgubiš. Prej izgubiti kilograme. Ja, tak to da, res to res drži, no. Kjer je pa tvoja taka čudna razvada, kaj te ljudje tako malo po stran gledajo ali pa navada, kaj jo delaš? A imaš kaj tazga? Pa ja, jaz bom, kaj priznam, sem si že iz osnovne šole kar precej dolgo nohtke grizla. Aha. Zdaj pa jaz sem to navado opustila, ampak vidim pa takrat, ko sem majčka bolj pod stresom, pa da imam kakve take, kar tiščim še vedno. No, pa sva pri avtu. Ja, ne. Ampak smo skoraj zgrešile zaradi mene, ne. Ne, zaradi obeh, nisi bila ti kriva. Zdaj pa čakata boljš del. Hrana. Ja, ampak eno razočaranje je, ponedeljek je in ponedeljek je večino restauracij in gostiln zaprtih, tako da v Šentrupert jest ne greva. Ne greva. Greva. Tu je dom zaprt, ne? Tukaj je tudi zaprt. Sredje naprej delajo. Ja, in pa sem iskala neko najboljšo v bližini, če greš proti Ljubljani, v Celju, Stara Brajda. Super. Hop. Ja, zdaj smo pa pristali v Celju, v bistvu smo blizu stadiona, ja. Za njim, kako ne vem, je pa restauracija. Restauracija Stara Brajda, priznam, nisem še tukaj jedla. Jaz tudi ne. Je imela pa dobro ceno na internetu, pa sem rekla, pejva sem. To pa kar greva. Ja. Za vas imamo domačo goveja juhco z rezenčki, za vas pa potem ribjo čorbo, našo specialiteto, hišno. Sestavljena je sveže ribe, pomeni brancino rada, lignički zraven je malo postrvice noter, škampove repke, vongole, klapavice. Tako da, uživajte, pa je lep dober tek želim, ne? Barva je lepa, kaj pa okus? Še boljše. Ne? Ja, pa meni je všeč, ka ponavata ne delajo ti ribje juhe na belo, kle pa tako malo rdeče, se motam. Ne. Ja, to je dobro, ja. Zelo, zelo okusno. Ni skrivnost, da igraš violino. Me je pa čist presenetal, da si rekla, da si plesala latino pa standardne plese tudi. Ja, se to je že zdaj nekaj, kar dolgo časa nazaj. Ja. Nič resnega, veš, nič. Ne pošlaš tudi na neko tekmovanje. Jaz sem zelo, ne, ja, to je bilo res daleč nazaj. Je pa res, da obožujem ples. Nekak mi ta ritem ne predstavlja težav. Hitro si zapomnim korake in predvsem ples paru mi je, bom reka, zelo pri srcu. Ne? To kenih inštrumentov, a ne? Kako to, da si izbrala glih violino? Mislim, da je to povezano s tem, da starša sta me pač želela vpisati v glasbeno šolo, najprej za flavto. Pa na flauti mislim, da ni bilo nobenega pač prostora več, da je bilo vse zasedeno. Na to sem pa naredili en tak, bom rekla, glasbeni preizkus z mano, ko sem bila kot deklica v tretjem razredu. In so dejali, da imam jaz res en tak super posluh, da jaz bi pa lahko šla na violino. Ja, se pravi, od vseh inštrumentov moraš imeti najbolj posluh, ali kaj prav? Da lahko igraš violino. Violina je en tak instrument, violina ima 4 strune, nobenih prečk, tako recimo kitara, ne? Ja. In moraš v bistvu igrati res vse na uho. Moraš imeti res dobro posluh razvit, ker hitro si lahko mi rečemo fauš na violini, se pravi, da ne, ja. Ne zaigraš v redu ton, ne? Tako da smo nekak pol v tem smislu, da se mislim, da starša potem odločila, jaz pa sem rekla v redu in smo tako začeli. A bi se odrekla, če bi se mogla rajš plesu za vse življenje ali kuhanju? Zdaj si me pa.
Potem pa verjetno rajš plesu. Res? Ja. Wow. Ja, takole, za vas smo rekli 30 lignov, pomeni, da imate polnjene ligne po dunajsko, zraven noter je zapolnjeno z drobno panceto sirom, ligne na žaru in pa ligne po težaško, blitva s krompirjem. Oh, hvala takole. Lepa. In pa še za vašo kolegico, imamo pa en tak 30 ribjih filejev. Postoro je ocvrta v moki brez glutena, potem brancinova pletenka in pa orada file na žaru, blitva s krompirjem, tako da en lep dober tek želim. Skratka, vse tri ribe so zelo okusne, tako da dejansko ne bi mogla izpostaviti, kjera je bila pa najboljša v tem trisu. Kaj pa ti? Mislim, tudi nimam, da bi rekla, da mi je eden boljši kot drugi, ker so vsi trije dobri. Moram pa pohvaliti tale blitva s krompirjem, ko je skup pomešana. Dobar. To je res dobro. A so drugač, a so kalamari mehki? Ja, veš, kaj mi je všeč, ker niso masni. A ja, kako pa res to možem? Dobro. Dobar. Hvala lepa. Hvala, izvoljo. Hvala lepa. Hvala. Bova zmogli? Za sladico je vedno prosto. Ja, sploh, če je zdrava, ne, da imaš ja. Tako boljšo vest, ta je presna, res? Narejena iz indijskih oreščkov, uh-huh. Datljev pa borovnice. Borovničeve kreme, ja. In? Izvrstno. Pol ne boš pustila. Ne, mislim, da ne bom. Jaz se ti iz srca zahvaljujem, ker si bila moja gostja in upam, da se podružba še kdaj. Ja, draga Lea, hvala za povabilo, ne. Ja. Sem bila zelo vesela, da si mi pisala in z veseljem se odzovem še kaki taki oddaji tudi k tebi v tvojo oddajo. Jaz sem imela tudi en krasen dan, bom rekla, po dolgem času sem šla malo hodit. Zaključila smo dan. Uživajte, čau, čau. Čau.